Spoštovanje moralnih in etičnih načel, spoštovanje pravne države, ničelna toleranca do kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin so predpostavka, ki bi jih morali upoštevati pri očitkih in ugotavljanju politične odgovornosti. Vse naštete vrednote vsakodnevno s svojim timom na Ministrstvu za notranje zadeve spoštujem in zato predlagatelj te interpelacije v svoji vsebini z ničemer ni mogel dokazati nasprotno. Da je naše delo s temi vrednotami opazno tudi širše, kaže tudi pismo podpore s pohvalami našega delovanja s strani predstavnika UNHCR. Razumem, da me interpelirate zaradi mojega spoštovanja ustave, saj je predsednik SDS v Tarči na primer izjavil, da bi moral biti Logar, kolikor bi bil izvoljen za predsednika, predsednik vseh državljanov, kar pomeni, da, navajam, bo moral sprejemati tudi odločitve, ki nam ne bodo všeč, ker bo moral zastopati vse in se ravnati po ustavi. Mi se po ustavi ravnamo.